Spoštovani gostje, cenjeni predstavniki medijev, najprej prav toliko pozdrav vsem vam, ki ste se res tako številno odzvali na naše povabilo. Dovolite, da najprej pozdravim avtorja nove knjige, dr. Andreja Vizjaka, in pa sodelujoče na okrogli mizi. Predsednika uprave, gospoda Franja Gorenja, gospoda Franja Bobinca, predsednika uprave Mercatorja, gospoda magistra Žiga Debeljaka, predsednika uprave Petrola, gospoda Aleksandra Svetrška in direktorja podjetja Rika, gospoda Janeza Škrabca. Lepa dobrodošlica tudi gostom, ki ste pripotovali iz Rusije, Bolgarije, Hrvaške in Srbije. Please allow me to say a warm welcome to the representatives of PricewaterhouseCoopers, Mr. Mark Oksvisi, Mr. Božidar Nečov and Mr. François Meteler. Ob tej priložnosti naj z vami delim najnovejšo novico, da je bil avtor današnje knjige, dr. Andrej Vizjak, izvoljen za partnerja PricewaterhouseCoopers. Postal bo njihov predsednik za svetovanje za jugovzhodno Evropo in član uprave za PricewaterhouseCoopers Advisory za celotno centralno in vzhodno Evropo. Naj z vami delim še eno zanimivost. Po besedah direktorice GV Založbe, gospe Vide Šibenik, ki jo danes tudi prav lepo pozdravljam, je knjiga dr. Vizjaka našla prostor med knjigami avtorjev svetovnega slovesa v zbirki Manager, kjer so recimo Kotler, Fraser in Drucker. In do današnje uradne predstavitve dela je bilo prodani že več kot 530 knjig. In toliko jih ob uradni predstavitvi na GV Založbi v zbirki Manager še niso nikoli prodali. Formula uspeha za novo desetletje je avtorjeva 14. knjiga in njegova druga v slovenščini. Spomnimo se, pred 3 leti je predstavil mednarodno uspešnico Zmagovalci tržnih niš, ki je bila prevedena v 9 jezikov, med drugim tudi v angleščino, kitajščino in ruščino. Prav tako so njegova dela postala uspešnica in dosegla priznanje najbolj prodajanih knjig v Nemčiji, Švici, Italiji in na Poljskem. Najnovejše delo Formula uspeha za novo desetletje je, kot pove že podnaslov, narejeno na temelju analize 600 mednarodnih podjetij različne velikosti, ki so premagala krizo. Avtor je na podlagi analize razvil nov model formule uspeha za 4 zmagovalne tipe podjetij. In s tem modelom je analiziral 80 največjih podjetij v Sloveniji v vseh ključnih panogah. Kaj je ugotovil, kakšna so spoznanja, pa nam bo povedal avtor sam. Andrej, prosim. Hvala lepa za tak uvod. Spoštovani in cenjeni gosti, prav lepo pozdravljeni na predstavitvi moje knjige. Formule uspeha za novo desetletje. Počaščen sem, da ste tako številno se odzvali na predstavitev tega dela. Naj vam zdaj orišem 3 razloge oziroma želje, zakaj sem napisal to knjigo. Na spodbudo slovenskih menedžerjev naj izpostavim Miloša Čiriča, sem želel pomagati slovenskim podjetjem pri premagovanju obstoječe gospodarske krize. Na njo se je večina podjetij odzvala z velikim zniževanjem stroškov, vlaganja v marketing in druge storitve so se zmanjšala, za mnoge pa to ni bilo dovolj. Od konca oktobra 2008 je veliko podjetij postalo žrtev prevzemov, še večje število podjetij pa je propadlo. Lani je bilo v Sloveniji od 500 največjih industrijskih podjetij že 126 v tuji lasti. To je četrtina vseh podjetij v Sloveniji. Kriza se nadaljuje tudi letos. Drugi razlog za knjigo. Želel sem potrditi, da moja teorija konkurirajte največjim velja tudi med krizo.
Moja prejšnja knjiga Competing Against Scale. V Sloveniji smo jo predstavili kot Konkurirajte največjim. Je išla leta 2008 pred začetkom gospodarske krize. Z njo sem ovrgal klasične menedžerske teorije, da dolgoročno večja podjetja zmagajo nad manjšimi, saj koristijo stroškovne prednosti, tržno moč in druge ekonomije obsega. Razvil sem inovativno metodologijo, tako imenovano kocko rasti, ki zagotavlja tudi manjšim in srednje velikim podjetjem možnosti, da razvijajo konkurenčno prednost v koncentriranih panogah. Knjiga je naletela na zelo velik odziv in prevedena, kot je rekla že gospa Jernečič, je bila v številne svetovne jezike. Ko sem jo predstavljal v posameznih državah, sem se pogosto srečal z vprašanjem, ali ni ravno zaradi krize spet moč večjih v prednosti. Na to vprašanje sem odgovoril za novo knjigo. 11% manjših in srednje velikih podjetij od analiziranih 7500, ki sem jih imel v vzorcu, se je od začetka gospodarske krize do danes vrednost celo povečala. To pomeni, da so bila 3-krat uspešnejša kot večja, tudi v krizi. Metodologija kocke torej še vedno velja in ta metodologija ima 6 zahtev konkuriranja največjim, na katera se podjetja odzivajo s 4096 kombinacijam kocke rasti. In sedaj vsi vi, ki ste probali to kocko, veste, zakaj tretja želja. Torej, želel sem ugotoviti, katera je tista, Telekom bi rekel, killer application, katera je tista kombinacija kocke rasti, ki je dolgoročno uspešna in bodo podjetja tudi v novem desetletju z njo premagala morebitne prihodne krize. Na temelju podrobne analize kocke rasti 600 podjetij, ki so premagala krizo, sem ugotovil 4 kombinacije, posebej uspešne v razmerah globalne gospodarske krize. Le te sem imenoval formule uspeha in za njih opredelil 4 profile, 4 tipe zmagovalcev. Prvi je lokalni specialist, drugi je regionalni heroj, tretji je mednarodni zmagovalec in četrti je panožni globalist. Ponazoril sem jih kot različne vrste rib. In sedaj prva formula uspeha, lokalni specialist. Je manjše podjetje, za katero je rast dobička pomembnejša kot rast prihodka. Njegova smer rasti so regionalne produktne niše, v katerih si s produktnim in ali regionalnim fokusom pridobi konkurenčno prednost. Stavi na organsko rast in organiziranje centralizirano. Primer v knjigi so farme Ihan. In poslovna ekipa Ihana je obljubila, da danes pride, zdaj videl jih še nisem. Predsednik Marko Višar zastopa podjetje tukaj s svojo ekipo. Hvala, da ste prišli. Drugi zmagovalec je regionalni heroj. Je srednje veliko podjetje, za katero je ravno tako rast dobička pomembnejša kot rast prihodka. Osredotočeno je na izbrano regijo. V primeru Mercatorja in Petrola je to jugovzhodna Evropa. Imamo tudi druge regionalne heroje. Vsi poznamo Berlusconija, za njega je dovolj ena država, ki jo obvladuje. Regionalni heroj razvija s tržnimi sinergijami edinstvene tržne sposobnosti, kar mu pomaga pri njegovi produkti diversifikaciji. To pospešuje z malimi prevzemi in kooperacijami. In sedaj tretja formula uspeha, mednarodni zmagovalec. Je srednje veliko podjetje ali zanje rast prihodkov pomembnejša kot rast dobička. Usmerjen
je v mednarodne produktne niše. V primeru Gorenja so te niše predvsem na področju bele tehnike. Za razliko od prejšnjih podjetij je za njega večji del prihodkov izven domicilne države. S produktnimi sinergijami razvija edinstvene produktne sposobnosti, kar mu pomaga pri njegovi internacionalizaciji. Le-to pospešuje z malimi prevzemi in kooperacijami v tujini. In sedaj četrta formula uspeha. Panožni globalist. Je veliko podjetje z razmeroma visoko stopno rasti prihodka. Njegova akvizicijska moč mu omogoča velike prevzeme v svoji panogi, ki skupaj vlada z še dvema velikima podjetjima 70% svetovnega tržnega deleža ob koncu konsolidacije panoge. Primer takšnega podjetja je v panogi svetovanja PricewaterhouseCoopers, kateri predsednik za centralno in vzhodno Evropo, Mark Cox-Voicy, je danes med nami. PwC je največje svetovalno podjetje na svetu in je lani doseglo 26 milijard dolarjev prihodkov. Podjetje je prisotno v 151 državah in ima več kot 163 tisoč zaposlenih. To so bile moje 3 želje oziroma razlogi, zakaj sem napisal to knjigo. Vidim, da jo imate že v rokah, upam, da jo boste tudi prebrali in si sami ustvarjali mnenje, a so te 3 želje uresničene ali ne. Hvala lepa. Hvala lepa. Mogoče kdo od medijev, kakšno vprašanje? Potem pa dogodek nadaljujemo z okroglo mizo.